V Kostanjeviški galeriji so že pred leti opazili znake pospešenega propadanja skulpture, ki se je začela še nevarno nagibati. Da bi jo obvarovali bridkega konca in ohranili, so se z načrtom njene temeljite obnove prijavili na razpis kulturnega ministrstva. Bili na razpisu uspešni in začeli z prvič eno res multidisciplinarno sistematsko prenovo ene od skulptur, ki je izjemno pomembna za ta park, kajti gre za prvo skulpturo, za en simbol celega parka. V pilotnem projektu, pomembnem za slovenski in širši evropski prostor, je sodelovalo več inštitucij in podjetij. Pravi obseg poškodb pa je razodela šele demontaža kipa v začetku prejšnjega leta. Okrog je skorica ostala, znotraj je bil pa votov kip, prazen, popolnoma prazen, tako da smo se na nek način še malo čudili, kako je sploh stala vse to skupaj, saj je v končni fazi celotnih večtonski kip nosila neka centimetrska lesena skorica, ki je v tem času sploh preživela. Obnovo monumentalne skulpture, ki jo je kulturno ministrstvo podprlo s 40 000 evri, so zaključili septembra. Kot je bilo moč slišati ob predstavitvi konzervatorsko-restauratorskih posegov, je rezultat veličasten. Zdi se mi, da bi tole zdaj lahko bil model, ta prva skulptura model za ohraniti tistih 10, 15, 20 skulptur, ki so tudi umetnostno zgodovinsko in pa nekako drugače vrednejša, ki izstopajo v parku in narediti neko jedro, krog katerega bodo stale ostale skulpture. 50 000 evrov, kolikor je bil vreden enoletni projekt, bi v zdajšnjih okvirjih Kostanjeviški galeriji zadostovalo za 15-letno vzdrževanje parka z okrog 90 skulpturami. Letne vsote so torej bistveno premajhne, zato bi se bilo vprašanja treba lotiti načrtno in s sistemsko zagotovljenimi finančnimi viri.